Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober dan. Dobrodošli v naši oddaji Šege in pesmi pod lipo domačo. Naslov smo povzeli po knjigi naše profesorice Dušice Kunaver. Pozdravljeni, dober dan. Dobar dan. Profesorica, gospa Dušica Kunaver je profesorica angleščine in ljubiteljska etnologinja in zbirateljica ljudskih pesmi, ljudskega blaga in preučevalka ljudskih običajev. Oglašamo se, kakor že zadnjič, iz Menačenkove domačije. To je etnološki muzej v občini Domžale. Hiša je bila odkupljena od privatnega lastnika in je danes sedež Društva narodnih noš. Društvo se ukvarja z oživljanjem ljudskega izročila, predvsem narodnih noš, pa tudi ljudskih pesmi, ljudskih običajev in zbira gradivo za ta muzej, ki je v tej hiši. Torej, hiša je lep primer obrtniške hiše, in sicer pol obrtnika, krojača, ki se je delno preživljal tudi s kmetijstvom. Zato ima svoj gospodarski del in pa svoj bivalni del. Bivalni del je meji na prometno ulico, sedaj pa sedimo v dnevni sobi, kjer je krušna peč, za nami je pa Bokov kot. Ta prostor je služil podnevi za krojaško delavnico, delno pa tudi prostor, v katerem so jedli. Po noči pa je služil tudi za nočni počitek. Miza, na kateri imamo naše butarco in šopek, je bila krojaška miza in je hkrati služila kot postelja. Namreč, če tole ploščo dvignemo, v redu, ja, je spodaj pravokoten prostor, v katerem so bile žimnice ali pa slamarica, in na tej slamarici so spali otroci, ki so pa spali tudi na klopeh ob krušni peči, delno tudi na teh klopeh, medtem ko starši so pa spali v spalnici. Poleg teh dveh prostorov, ki sem jih že omenil, se pravi dnevna soba in spalnica, pa ima hiša tudi eno majhno predsobo, eno majhno črno kuhinjo in še tako imenovano belo kuhinjo, v kateri se je delno pripravljala hrana tudi na štedilniku in v kateri so tudi včasih jedli. Torej, sedimo pri Bokovem kotu, z nami je gospa profesorica Dušica Kunaver, pozdravljeni in dobrodošli na tej Menačenkovi domačiji, kjer ste seveda vi kot članica tega društva nam in naši ekipi ponudili gostoljubje. No, predvsem gre za hvala gospe Olgi, ki to vse ja, pripravlja. Tako je, hvala gospe Olgi, ja. Pavliče. Ki je tukaj, kako bi rekel, domačinka. Domačinka oziroma gospodinja. Ja, ki vse skrbi. Bi rekel, gospodinja, ki skrbi za to domačijo. Ja, in njene sodelavke res tako skrbno tukaj skrbijo za vse. Aha, aha. Dobro. Torej, v prejšnji oddaji smo govorili že o tem, da nas prihodnji oddaji čaka 1. maj in majska praznovanja. Zato bi morda spregovorila nekaj o majskem mlaju. Zakaj gre v tem primeru? Odkot ta mlaj, njegov izvor in pa seveda simbol luči, ki se pojavlja tudi v majskem času, in potem bova prišla počasi naprej, pa morda toliko za začetek. No, kot majski mlaj,
je spet ena velika dragocenost, ki pa sega veliko širše čez naš prostor, bomo rekli. To je neko davno indoevropsko izročilo, Evropa pozna še vedno mlaji. Recimo v tem primeru zanimivo, da je smreka kot mlaj v vlogi nekega obrednega drevesa, nekega svetega drevesa. Vedno, no zdaj ne bi šli takoj na majski mlaj, ampak bi šli malce širše, ne, ko mlaj kot mlaj je vedno naznanilec neke dobre novice. V tem primeru smreka postane en veseli poštar. Ko vidiš v neki vasi mlaj, aha, kaj pa imajo? A imajo gasilsko veselico, a imajo novo mašo, ali imajo ohcet, ali pa nekaj tako lepega, kot je mlaj. Nekaj tako lepega, kot je prihod maja meseca. No, ta maj, no, v našem slovenskem imenoslovju, to je že veliki traven, ne, april, mali traven, veliki traven v maju, je pozdrav pomladi, pozdrav najlepšemu mesecu v letu, pozdrav veselju, ko je spet tukaj sonce, ko je spet vsa narava živa in blesti. Da so pa v naših vaseh ob tem postavljanju mlaja bile pa res bogate šege. No, poglejmo, takoj bomo prišli na fante na vasi. Fante na vasi, ki so taka izjemna družba slovenske vasi, ohranjevalci vseh šeg. Fante na vasi so vasovalci, svatje, kostci, žanci, vasovalci, pogrebci, gasilci, vse, kar se v vasi dogaja. No, seveda je fantovska naloga je tudi mlaj postaviti. Da je to že samo katero drevo bilo, to se davno preizbere. Da danes sploh ni več takih mlajev, kot jih je bilo včasih, so bili po 20, po 30 metrski drevesa. No, potem se seveda to, zdaj pa spet, ali se ta drevo ukrade, no, seveda se preizmeni, ali se ga odkupi, ali kakorkoli spet stvar od vasi do vasi različno. No, potem ga olupijo in postane to silno spolsko, ne, zato ker je tista še sveža, bi rekla, sok drevesa pod lupjem. No, na koncu, no se vsi vemo, kako se pač na koncu pusti vršiček zelen, potem se pod vršičkom da zelen venec, potem se da slovenske trobarne, trobojnice, mislim rdeče, plave, bele, trakove. Ponekod so še dali košarco, pa noter liter vina ali pa potičke, no posem držaški kras pa to. No in potem gre veličastno, se to postavi in cela vas in to je veliko slavje, ko mlaj stoji. Potem je pa treba gor splezati, kar je lahko tudi zelo nevarno. So bili pa izjemni mojstri, če danes mislimo na eno spolsko mlado, komaj olupljeno drevo in je pa tisti, ki je splezal do vrha in se dotaknil venčka, postal pa vaški fantovski prvak in veliki junak in je bilo tako, da je ta postavljanje mlaja in pozdravljanje pomladi ob mlaju lep in velik in starodavni praznik. No, tako je 4. maja nas pozdravi Florjan, sveti uh-huh. Florjan, uh-huh. sicer gasilec, ne? Ja. Torej bi rekel in zavetnik tudi gasilcev, pa uh-huh. še imaš, mislim, da tudi brodarjev. Ja. Pa še imaš česa. Vse, kar ima tudi mlinarjev, mislim, da. Ja, vse, kar ima z vodo zveze, ne? Poglejmo to, no to, kar pravite, da ima z vodo zveze, tudi to kaže na to, da je tudi svet Florjan prekril neko davno božanstvo tako ali drugače povezano z vodo. Voda pa ogen, pa smo spet skupaj. Ne, in recimo
Poglejmo tudi svet Floriana, ne? Če je gasilc, če je ogen, potem jo spet z vodo pogasiš. So pa ponekod pri nas tako zelo praznovali svetega Floriana, da tudi takrat peči niso kurili, da peki niso delali. No, je pa v Mežiški dolini, pa okrog Polzele, pa tam še vedno zelo živo praznovanje, recimo, ko hodijo spet smo pri obhodnikih, ne? No, in ko so ti obhodniki, ti florijanski koledniki, pač vsi, vsak praznik ima neke svoje obhodnike, so hodili od hiše do hiše in prižigali ogenj. No, recimo je gospodinja ugasila ogenj, potem je pa nastavila zraven seveda drače in vse, kako se to da je prižgal. Zraven je pa dala darilo. No, in so ta fant je tako zelo potihan prišel, vsa vrata mora biti seveda takrat odprta. No, in je prišel zelo potihom, zanetil ogenj, pa odnesu darilo. No, za njim se je pritihotapil njegov naslednji fant, je pa videl, da je že zamudil, da ogenj že gori, pa tudi tistega darila tam ni več bilo. No, in tako so hodili, potem je bilo pa, je pa spet je vedno se ponavlja, ko pač obhodniki zaključijo svoj krog, potem se pa skupaj vzamejo, skupaj pojejo, skupaj se veselijo. Tako vsi, koledniki, jurjaši, kresnice, vse združi vas v nekem skupnem obhodu, vsi dobijo darile in potem se skupaj jih veselijo. No, je pa nekaj, da na Florijanovo, ko pa rečemo spet hrana, je pa cvrtje, takrat so pa, predvsem jajca so bila darila tem florijanskim obhodnikom, no in potem so naredili cvrtje, povabili še dekleta, no in to cvrtje iz jajc je pač obredna jed na Florijanovo. Pa še nekaj silno pomembno za na Florijanov, praznik Florijanovega, takrat so fante sprejemali v fantošno. Torej, fant je lahko član fantošne, ko je polnoleten. In to potem gre z takim obredom, ki je spet od vasi do vasi različen. Je pa ta družba, ali so to fantoščina, ali so fantje na vas, ali fantovska družba, ali pa konta, recimo kot koroški Slovenci to imenujejo. To gre za tudi neke, bomo rekli, visoke moralne standarde. Fant je moral obljubiti, da bo spoštoval stare ljudi, da bo skrbel za red na vasi, da ne bo pil, torej imel nek moralni kodeks, bomo rekli. No, in ko so starejši fantje sprejemali mlade novince v svojo fantovsko družbo, so imeli nek svoj, kaj bi rekla, za zaprtimi vrati, bomo danes malce moderno rekli, in potem je ta fantovski prvak, vaški, tega novinca, on je moral, pet je moral znati in je moral dokazati pred fanti, da zna pet, no, seveda je tudi za liter vina moral dati. Potem so ga pa prav krstili, vino so mu zlili na glavo in potem gre pa spet za neke, no recimo z Gorenjskega je Manca Komanova ohranila, s tem te fanta naredim, odslej boš vasval, dekleta boš štmov, te bomo radi imeli, če pa tuj fant prikradu bi se na vas, pokaž mu, da to ni špas. Zaprav dobil tudi te obveze, ker dejansko, če bi prišel vasovalec iz druge vasi, ni govora, da bi bil brez kontrole domačih fantov in najmanj bi se mu zgodilo, da bi ko vaški mlaki namočili takega vsiljivca. No, in pa je dobil tudi pravico vasovanja, kar je pa spet novo poglavje našega fantoščine. Ja, to, kar pripovedujete, močno spominja na viteške obrede, ja, ne? Ja, ja. To se pravi, ne vem, ugibam zgolj lahko. Florijan je bil rimski vojak, ne?
ki ga je pa potem nekako bil je kristijan, bil kaznovan za to, kolikor vem, in potem ga je, so ga med drugim utopili in njegovo truplo je naplavilo na neko skalo, ne, zato ga povezujejo z vodo. Ja, zdaj pa nadaljujmo s fanti na vasi, to pomeni, kaj se dogaja, fanti vasujejo verjetno, kaj no, vasujejo, ja. Daj bi mogoče se tukaj ustavila, ker je gre za, bomo rekli, nepisana pravila vasovanja. Poglejmo, ni smel hoditi na vas, preden ga niso fantje krstili in sprejeli pač v svojo druščino, kar je bilo pač neko zelo obredno dejanje. No, zdaj pa imamo vasovalce, imamo dve vrsti. Eni so tisti mladi fantje, ki bi takole malce pod kakšen okenček prišli za hec, ali za res, ali pa za hec, kde klemu ne sme odpreti, da bi se slišali na vas in njemu, pa vsak mu odpre okno, je to silno, silno slaba izkaznica za dekle, ne? Aha. Ona ne sme odpreti. Odpreti sme okno svojemu fantu, takrat, ko se ve, da je to njen fant. Ampak ti ta mladi... A so se oni med sabo pa zmenili, kako je? To so dejansko... Tajni podatki so uhajali, verjetno. So, seveda, so se tudi se je zgodilo lahko, da bi dva fanta prišla pod okno, ampak poglejmo, dekliška okna, recimo na Gorenjskem mrežo, ne, dekle, če je še tako lepa mreža, ampak ona dva sta lahko šepetala tam na oknu, je pa spet, poglejmo, na drugo, malce mogoče manj, lepo, dekle ni smela izbirati fanta, niti fantne, to so starši odločali, kjere bajte ne pašajo gruntom in kjeri grunti ne pašajo bajtam. In zato ta zato mlada ljubezen... Zato se je tudi temu ustrezno odpirala, verjetno. Ja, torej... Malo podavodili starša tudi. Ja, ali pa tudi pridi, pa da ne bosta slišala oče in mat. A ne? Pa se boji, da se mamca zbudi. Ja, tisto pa je že malo, kako bi rekel, ilegala. Ja, absolutno. Recimo to, kar starši dovolijo, a ne, to pomeni že, da vodi v poroko. Ja. Takrat gre že za res in... Ampak me zanima prav tole, koliko jaz gledam, vsa okna imajo gor debele železne križe. Mislim, to je precejšna težava. Mislim, ja, ali recimo, na kmetih pa mogoče ne, ali kako, ne vem. Ne, je bila dekle strogo nadzorovana, a ne, to je sigurno in tudi... če je enkrat ona izgubila dober glas. No, predle, ko sva se pogovarjala, recimo, da je prišel takle bolj fič virič, rečemo še tak mlad, ki se tudi ni še mislil žent, a ne samo. In potem gre za eno zanimivo kozje molitvice. Kaj je to kozje molitvice? Rečemo kozje molitvice, ampak kozje molitvice so dejansko tiste fantovske pesmi, ki so skoraj vedno šalive, ko pride pod okno, da gleda, čeprav ve, da mu ne bo odprla, ker je, ampak tukaj sem prišel k tebi v vas, pa mi odpri, če ne hitro, pa počasi in vsaj edenkrat med smokni, recimo, če se ne bodeš oglasila, se ne bodeš omožila, sama reva boš ostava, sama mil se boš jokava, če pa nečeš mi odpreti, pa grem naprej, imam pet boljših na vsak prst, le jaz tako zelo samo po spominu govorim. To je po vsemini, govorite. Ja, ne, ampak besedno, ja. To je so tako tudi te verzifikatorsko, pa so duhovite, ne, najprej pros, da pridi k senkaj hokni, pa njega čaka, pa glej zunaj zima mraz, jaz pa pridem k tebi v vas, prosi. Pa kad je klene odpre, pa začne že, če se ne bodoš oglasila, se ne bodoš omoživa, pa ona še zmeri ne odpre. No, potem je pa že, da boljših pet na prstcu imam, pa naj srce do kolen ti poč, dobro brcaj, lahko nočno, recimo. To so take tipične kozje molitvice, ki jih fanti pač tiste verze in že s tem je pravzaprav imeniten, ki zna verz delati in ona se lahko hihita zadej za polknom, odpreti mu seveda ne sme.
Ko pa dobi res pravo ljubco, a ne? No, je pa zanimivo, da te fantovske pesmi, ne, če sva zdaj le prvasovalcih pa fantovskih pesmih, no recimo, ko on dobi šopek, no tukaj smo ravno v tej menačkovi domačiji tudi Rožnkrat, ki ga malce premalo poznamo, ne, ne fant, ne dekle, ne v pesmi, ne zares, ne govorita nikoli o zaljubljenosti, o to je silno je zadržan naš človek, ampak če mu ona pušalc dala, a ne, on pride prosit, dekle, daj mi rož rodečih, rož marina, dekle, da bom sanjal, o pomladi, da bo moj mladostni maj. On jo prosi rožice in rožica mu je simbol. Nagelček, Rožnkraut, rožmarin, iz njega ti pušalc naredim. In tudi ona, kito cvetje mu je dala, cvetje mu dala srce, nič mu ni rekla. In če pa je to, kar sva prej govorila, to, da pa starši ne dovolijo, pa recimo, no, če se kljub samo jim uspe, ker on recimo na belo nedeljo pride z dekletom v gostilno, s tem on neznani fantom, poglejte, to je moja žena, bodoča. Potem pa tudi pesem, naj zvedo le vsi na vasi, kje dobil sem rožmarin, Rožnkraut in nagel deči v tihi noči za spomin. On je najprej v tihi noči dobil za spomin rožmarin, Rožnkraut in zdaj pa naj le zvedo vsi na vasi. Mislim, toliko je življenje v teh pesmih, toliko je resničnega doživetja, toliko čustev, ki se skrivajo za cveticami, za rožami, tako da je to poglavje naše zgodovine neizmerno. To se pravi, Rožnkraut ja? Je dobil fant. Ja, rožmarin, ja, recimo to je slovenski narodni šopek. Povohal sem, ja. Prej zelo lepo diši. To je nebopisno lepa. Povedite, zakaj se pravzaprav rožnkraut uporablja, se tudi kot začimba ali ne? Ali je to sestavni del šopka? Ja, sestavni del. To rožnkraut pa rožmarin morata biti na oknu dekleta. To je tisti njen, ali pa v gartlcu. V lončku. V lončku, Rožnkraut je dejansko na loncu, na oknu, lončnica, nagelček tudi, a ne, ali pa tudi v vrtu, ja. Ampak ta, prav tisti slovenski nagel, tudi ta nagel je ena ganljiva rastlina. Zgolj kot zelišče v šopku? Ja, ja. Nikakor v čaju ali kaj podobnega, ne? Rožmarin imamo kot začivo, pa to... Ne. Rožnkraut je neskončno lepa, lep duh daje. In recimo tudi dekletov ponos je cvetica na njeni. Tle gre spet za neko kulturo našega naroda. Dekle pa roža. Rože je na vrtu plela, pela je pesem glasno. Ona je, pa njen gartlc, njen vrtec mora biti lep, mora biti opran. In tudi cvetica je simbol, če je pa zapustil fantje mene, venito, sklonile glavi so rožice vse, na to pa zvenile so vse. Venite, rožce moje, vrtec ogradila bodem. Rožce nasadila bodem, nagel rožmarin, da bom golfala, fante z njim. Tako. No, kako je to vse povezano in sploh vsaka cvetica ima neko svoje sporočilo. Recimo rožmarin je za spomin. Naj bo zelen ali pa suh, rožmarin ima svoj duh, naj bo zelen ali pa suh. In to, ta izpoved, recimo tudi imajo cele zgodbe, no, recimo sem prav vesela zdaj, ko nam je Olga še nabrala pa narcise. Poglejmo, no, narciso. Belo na taj vrt nam mogoče
Mandam tole? Še to belo tudi, ja, no recimo to je narcisna barva. Recimo Gorenci bojo rekli, da je to ključavnica. No zakaj? No, potem, če bo še časa, bomo šli, ali pa dajmo mogoče najprej, recimo v grški mitologiji je Narcisus bil en silno lep pastir, tako lep je bil, da se je celo boginja Eho van zaljubila, boginja Eho, boginja odmeva, no, ampak potem je on odklonil celo ljubezen boginje, to je pa taka užaljenost, da se smeje navaden smrtnik odkloniti ljubezen boginje, no potem je pač se Hera na tak način maščevala nad tem oholim mladeničem, da ga je, da je, on se je potem zgubil v enem gozdu in je taval, Eho pa ni, ona samo odmev, lahko ona ne more, boginja odmeva je bila samo. No in ko je ona, ga je pa bila tako zaljubljena, da on je tam klical, kje si, kdo sem, v gozdu je bil izgubljen, ona je pa odmev njegovega glasu. No in potem je on prišel do ene, do enega jezerca in je svojo lepoto videl v tistem jezercu, in je tok časa, in ko se je pa sklonil, je pa tist mladenič v vodi izginil. No, ampak on je še vedno in je hiral ob tistem, potem je sklonil glavo, ampak in umrl tam ob tistem jezercu, ampak Eho ga ni zapustila, no in, še, in je sebe spremenila v skalo, njega pa v cvetico sklonjeno glavo. No in je še danes je Narcisa gorska rastlina in ona se ni poslovila in še danes odmev odmeva od belih skal okrog bele cvetice, ki je ostala in ona še vedno boginja odmeva, odmeva med belimi cvetovi. Za nas Slovence je pa to ključavnica, ki so pa nekoč čebelce iskale med, je pa Bog stvarnik jih posvaril, je rekel, da ne, v nedelo med nabirati. No, čebelce niso ubogale in so tudi ob nedelah nabirale, no, potem jim je pa Bog stvarnik zaklenil. In, in danes ta lebončica čebelce ne more nabirati meda v ključavnica, ker je pač zaklenjena. Tako? Ja, zato, ker so bile čebelce kaznovane, ker niso ubogale. In je to ključavnica s to sklonjeno. Ker ima tam daljeno debelito, da je zapre. Ja, tle je ključ, tle s tem je ona zaklenjena in do meda ne more in, in je kako tako lepo ime, ključavnica in zraven še zgodba, kako, no mislim, tako zelo tesno je naš človek povezan z naravo, kako jo zna opazovati in se najde tudi razlago. Ja. Torej, majski mlaj, to sva rekla, simboli v pesmi sva tudi povedala. Yeah. Ali je še kaj povedati o majskem? Recimo, no to je ravno maj. Poglejmo, mogoče bi samo še to omenili, to fantovsko pesem. Poglejmo Lipa, Lipa kot center slovenske vasi. Izpod Lipe poje fantovska pesem. In potem imaš Lipo, na eni strani smo rekli, ti fantovski obhodi družijo vas v kakršnem kolem prazniku, Lipa druži vas. In je potem imaš ples pod Lipo, pesem pod Lipo, zbor pod Lipo, vse se je dogajalo pod Lipo. Tudi pod Lipo so se dogovorili, da bojo zgradili proti turški zid in je bilo vse dogovorjeno, od Lipo so se gospodari dogovorili, da bojo šli žet vsi na en travnik, da bodo šli kosit, torej, kje bojo pasli na skupnih gmajnah, torej Lipa kot, no in pesem fantovska izpod Lipe. No, recimo na Krasu, kjer ni Lip, je pa Štirna center vasi, ampak vedno se ve, kje je center vasi in tam se vse dogaja. No, jaz sem še toliko stara, bom rekla, ali pa toliko mlada, bom rekla, da sem še doživela tiste čase, no, recimo, ko so na Krasu pri Štirni fantje zapeli, torej vsa okna cele vasi so bila odprta, to je donela njihova pesem, tako milo in tako lepo, da s tem je naša vas
ogromno izgubila, ogromno. In to je res donilo vsak večer. Torej, meni se vse po opazovanju dozdeva, jaz pač zgolj sklepam, da nas, da ni slovenske prave, slovenske kmetije, če nima na sredi ene lipe. Ja. Kolikor sem hodil po raznih kmetijah, ja, v pretežni večini so imeli na sredi dvorišča ali pa v sredini kmetije eno lipo. Ja. In še nekaj, kjer je kako znamenje ali kapelica, je desna in leva lipa. Ja. Če ne, že, da, če ne, da je kapelica pod lipo. Ampak največkrat sem opazil, da je desno in levo ena lipa. Ja. Mislim pa, da je lipa staro slovansko drevo. In to sveto drevo. Staro slovansko sveto drevo. Tudi stara slovanska vera je, da je v lesu oziroma v drevesu Bog. Zato recimo to stojiš kot lipov Bog. Vse je res, vse so te, so te bogove tudi iz lesa rezlali. To je dejstvo. Lipov les se izredno lepo reže in se da lepo oblikovati. Zelo lepe skulpture iz lesa, z lahkoto. Potrebuješ neki ostrejši nož in lahko zelo lepo rezlaš iz lipovega lesa. Torej, jaz vedno gledam malo, bi rekel, simbolično, ali kako, bi rekel, kako se to, ti simboli razni prelivajo v podzavesti. Simboli niso nekaj konkretnega, ampak simboli se nekaj, kar delujejo iz podzavesti. Zato recimo lipov bog, bog pod lipo, bog pri lipi, bog iz lipe in tako dalje. Ne? To se pravi, tu je po moje neka povezava med lesom in Bogom. Ne? Kakor je tudi zanimivo to, da beseda zdravje, ne, ima star slovenski izraz in sicer je, ima star slovenski izvor in sicer iz lesa, zdorovja. Zanimivo, iz lesa je po rusko je zdorovja. Z drevesa. Ja, zdorovja in zdravje je zdorovja. To se pravi, ti si zdrav, ti si lesen. Čeprav danes ima to že tudi malo slabšanje občutki, pomeni, da se reči, ti si tako lesen. Ampak v, verjame se, da je v lesu, torej stara slovanska vera je, da je v lesu zdravje. Zato, ko rečemo, kako si, kaj je, dobro, a si zdrav, sem, potrkat na les, pomeni zdorovja, na, zdrav sem. To se pravi, če sem iz lesa, sem zdrav, to se pravi, v lesu je zdravje, zato lesena žlica, lesena skodelica, lesen koš, lesen bok, lesena postelja, lesena miza, lesena hiša, ne? Ne? Lesena zajemavka, ne? Lesena kuhla, vse je leseno. Vse to in tudi dejansko so ugotovili, da so te, da je les najbolj zdrav material. To se pravi, tako za bivanje, kot za počitek, kot za, pravi, da te les te pa tako spremlja od zibeljke do groba. Zibeljajo te od zibeljki in te položijo v rakvi počitku. Ne? Ja, tako, toliko iz, no, moje, to pa, iz moje skromne zakladnice. Ne, ne, to je zanimivo, tega nisem videla, ampak ta je res, da iz lesa, iz drevja, z dravje, ja, zelo zanimivo. Vse po rusko je, je zdravje, je ja, zdorovja. Ja, ja. Zdorovja. Ja, ja. Iz do, iz drevesa. Iz drv. Ja, iz, iz, ne, iz, ja. Iz zdorovja, ja, ne? Drvar, drv, drvo. No. Zdorovja. Iz, dr, iz lesa zanimivo, je to zdorovja. Ja. Na zdravje je, pa, zdravje je v bistvu nekaj, kar temelji na lesu. Zanimivo. Če sem zdrav, ja, potem sem tako, kot da sem iz lesa. Torej, da sem tako prvo, mu je lesu dal vso pomen. No pa še tako lepo, ker začeli smo tale maj z smreko, ja, zaključujemo z lipo. Z lipo. Pa z drevesom. Ja. Odlično. Ja, torej, gospa Dušica Kunaver, najlepša hvala vašim sočlanom in predsedniku, predsednici in pa gospej, ki ste jo prej omenili, ki skrbi, ki je Olga, gospodinja, na tem gospa Olga Pavlinova, ki, Pavlinova, ki gospodari na tej domačiji.
v imenu vašega društva in v lasti vaše občine Domžale, na Menačenkovi domačiji. Torej, najlepša hvala še enkrat za, za gostoljubje na vaši domačiji. Se bomo še kdaj vrnili sem, upam, ker je tukaj zelo lepo. Vam, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pa najlepša hvala za pozornost in seveda prihodnič dobrodošli zopet na Menačenkovi domačiji. Najlepša hvala za pozornost, nasvidenje. Nasvidenje.